Kaj pa recimo bonitetna hiša? Bonitetna hiša. Vidiš, bonitetna hiša, ki daje ocene recimo državam, ne? Recimo Slovenija je dobila pač bonitetno oceno. Zmeraj slabše dobivamo. Vem, ampak meni všeč ta organizacija. Meni je zelo všeč, on bi mogel ne sam državam, vsakmu posamezniku, jaz bi ful rad, da moja žena dobi bonitetno oceno. Preveč zapravlja. Zato pač, če bi dobila bonitetno oceno, bi rekel, lej, letos ne gre toliko. Ne? Ker si dobila pač nizko bonitetno oceno in ne moreš več iz skupnega proračuna vzeti za nove čevle. Lahko ti pa jaz dam kredit? Ženi, ne? Ja, ti bi moji ženi dal kredit. Ne, ti bi lahko svoji ženi rekel, pač jaz ne govorim, ne? Tako recimo Slovenija. Glej, če zdaj neseš denar na banko, dobiš minimalne obresti na vezano vlogo. Če pa ga posodiš Sloveniji za 3 leta, pa Slovenija more vrniti tak, stari, da se to splača. V bistvu bi se najbolj splačalo nam, da bi ta trenutek vsi Sloveniji posodili denar in bi nam ga ona po teh slabih bonitetnih ocenah lepo nam vrnila, mi bili milijonari in Slovenija je bila pa na nuli. Stari. To bilo super. Jaz sem za. To. Ker denar imamo, ne? Ja. Čekaj imamo. Imamo denar. Čekaj imamo. Imamo denar. Jaz sem prej dobil 30 evrov od vas za potne stroške. Eno? Ja. Če bi prišel peš, bi ti 30 evrov ostalo. Ja.